Lep plesni pozdrav! Današnjo poletno parado plesa bodo zaznamovali trije hip-hoperji. Gašper Kunšek in Nejco Sovnikar sta na začetku sezone ustanovila poseben plesni prostor, imenovan Scena. Samo Polutak Kos pa je tako ali tako legenda slovenskega hip-hopa. Zame ples je čist preprosto sam prepuščanje. Prepuščanje ob glasbi. Nobene težke filozofije in to je to. Po mojem mnenju je ples najbolj široka dejavnost in najbolj neraziskovana dejavnost. Včasih sem veliko razmišljal o tem, kaj ples meni pomeni, kako dojemam ples. Ampak čez čas sem pa nehal temu razmišljati, ker sem dojel, da ples je gibanje. In zato, če ne gibaš, ne veš, kaj ti ples pomeni. Zato gibam. Zame je ples vse. Moja družina živi hip-hop. Ne vem, kaj ne vam povem. To, kar jaz poslušam glasbo, ne moram, da ne bi plesal. To je zame hip-hop. In že kliče me lep plesni Živjo, Gašperju Kunšku in Nejcu Sovnikarju. Živjo. Živjo. Že. Mama mi je. Še en plesni prostor v slovenskem plesnem prostoru. Gašper, je bilo to nujno? Nujno potrebno. Ker? Je, tako, je veliko plesnih šol v Sloveniji, ampak Scena je bila pa še zmer malo bolj švohno. Zato smo mi rekli, da naredimo eno tako zdravo okolje za plesavca, da poskrbimo za plesavca celovito in je to to. Scena je preprosti naslov, ste dali kar Scena. Scena za Sceno. Koga nagovarjate oziroma koga vabite v ta prostor? Vabimo vse, ki si želijo gibati. Predvsem spoznati različne stile, kjer jih težko dobijo v drugih plesnih šolah. Rad bi še poudaril, da mi ne delamo na nekih, ko bi rekel, kakor komercialnih, če sem iskren, plesnih stilih, kot so, ne vem, neke te urban dance koreografije. MTV. Ampak temeljimo na temu, da razvijamo skupnost, da razvijamo individualiste in njihovo improvizacijo, njihov lasten način izraženja. Se pravi, da vsak razvije tak stil oziroma se ukvarja s takimi gibalnimi principi ali plesnimi stili, kot mu paše. Zato lahko tudi hodijo na hip-hop, na sodobni ples, na movement in tako naprej. Kar precej pester program, kakor sem videla, imate celo nekakšen balet, ne? Zakaj ste ga poimenovali, kako že? Funkcionalni balet. Zato, ker ni klasičen balet, ampak je v bistvu balet, ki je odprt za vse gibalce. Vsak, ki se želi gibati, vsak, ki se želi spoznati. Jaz tudi, ker imamo sodobni ples, oziroma sodobne plesne tehnike, dejansko to niso klasične sodobne plesne tehnike. Ker imamo 4 mentore za sodobni ples in vsak ima različen stil, vsak se je ukvarjal tudi, recimo Gregor se je ukvarjal s Qigongom in si ustvaril nek lasten sistem. Luštak, da bomo doma še primek. Ampak seveda moraš nekako poimenovati to, da lahko zapakiraš, da lahko predstavaš ljudem. Ampak kar se pa dejansko tam dogaja, pa lahko samo vidiš takrat, ko prideš. Tako da, ja. Ja, tudi pri hip-hoprih se zgodi, tudi oni hoče probati balet, sodoben ples, da je tukaj neka širina, ki dobijo. Potem zraven imamo pa še Move 5, to sta pa Anže Šprajcer pa Karim El Saleh. Ona dva pa skrbita v bistvu čist samo za gibanje in zdravje telesa. Zato, ki se pri plesavcih dogaja, sploh pri nas, ki improviziramo, hitro pridejo poškodbe na vrsto in tukaj sta pa ona dva za nas, da poskrbita. Bi pa še eno stvar bi rekel. Tudi se mi zdi neka inicijativa, da smo to odprli, je bila, ker ni še tega centra, ki bi povezval, recimo, ker jaz dosti delam tudi v nekem sodobnem svetu oziroma v svetu teatrov in ni nega centra, kjer bi povezval neko street, urbano, hip-hop kulturo in pa teatrsko sodobno plesno. Odarske oprezence, ne. In zato se mi zdi in zato tudi naš cilj je bil, da zberemo najboljše pedagoge na teh področjih in da jih pripeljamo na en kraj. Kako grejo te individualne energije skupaj v neko tako skupnost? Zaenkrat zelo super. Ker se že toliko poznate, da veste, kako dihate drug drugi, ali kako? Ja, eni se mečkaj bolj poznajo, drugi se spoznavamo, ampak le je ful dobro se ujamemo. Ta improvizacija iz kjerkoli izhaja, vsi se super fajn ujamemo in vsi smo odprti za sodoben ples, radi
kakšno kreativo izklep oberemo, kakšno mišljenje, ne, in neko tako mešanje se dogaja zdaj med vsemi temi stili in filozofijam, full point. Se mi zdi, da ste vendarle neka takšna malo hermetična sredina, ki ste nekako samo sebi zadostni. In mogoče ta scena bo ravno to naredila, da bomo tudi mi, ki vas opazujemo, ki vemo, da obstajate, naredila vas malo bolj prepoznavne oziroma bolj široke? Ja, jaz bi pa to pa začel, to pa izhaja iz nekega tema, iz tega starega sistema hip-hopa, ki so ga v bistvu predeljevali kot šport, ki izhaja tudi iz IDO tekmovanj, ker to dejansko ni hip-hop. Tudi v Ameriki so bile pol te variante, da so to preimenovali urban dance. So, ker to ni hip-hop, ker hip-hop kot ples ste bili na freestylu. Hip-hop se je dejansko razvil na partijih, a ne? Ja, in to so party plesi in recimo ti imaš tudi več stilov, a ne? Tega je hip-hop, imaš house, imaš. Ampak vse zajame ta improvizacija oziroma ta freestyle. In vsaka naloga tega freestylera je, da najde originalen žik, da najde ta originalen način. Seveda ti uporabljaš določene gibalne principe, določene plesne tehnike. Ampak kar pa ti izraziš, pa kar ti treniraš, pa kako to pride ven, je pa čist na tebi. In tle se tudi v bistvu ful delimo glede na vse te koreografije, kjer 30 ljudi pride na trening in dela isto stvar. Pa se isto oblačijo in isto razmišljajo. Tle pa vsak poseben po sebi in tudi to poudarjamo, da pač vsak svoje razvije. Mi tudi ka učimo, mi ne nočemo neki silt določene filozofije. To je moja filozofija. Lej, mladi so, oni se delajo svojo filozofijo. Jaz ti lahko najdem, ti dam orodja, ki so meni pomagala. Lahko ti pomagam, lahko ti jaz poznam z določimi strokami. Pot je pa potem tvoja, ne? Ja, pot je pa njegova in je on sam odgovoren zase, da bo delal, da bo on in tretji. In tudi to spodbujamo. Sliši se zelo lepo in optimistično, vendar le, kako boste pa preživela? Ta prostor je treba verjetno plačati, imate sponzorja, kako boste to... krutem kapitalizmu živimo, ja? Začetek osebni vložek, potem pa gremo tukaj, se pravi, z tečaji, z dogodki, ki jih bomo organizirali, pride tudi neki sponzori tle še nasprot, za katere se bo kasneje še zvedel. No. Ampak je pa tako, radi pomagamo ljudem, ampak smo pa rekli, daš za tečaje, mi tle delimo znanje, ki smo ga dolgo nabirali, imajo opcijo trenirati tam v prostorih, na scene, Viču, ne, v Ljubljani, ne? Na Viču. Tako da tle, del tega postanejo in vlagajo noter tudi. Neka normalna finančna pretok, ne? Tako kot društvo deluje, a ne? Reči, tudi ne moreš drugače. Ne gre. Te vajne izkušnje oziroma ta vajna mlada strast je pa, bom rekla, že kar tako malo seniorska, ne? Že veste, kaj želite. Ja, to pa je. Ampak to, kot sem rekel, to se je zgodilo čisto spontano. Mi se spomnim že 5 let nazaj, ker mi se že dolgo poznamo, ne, smo že tudi skup začeli v bistvu to freestyle sceno, takrat za Bismo krojem. In že takrat smo imeli to željo, ampak takrat še ni bil ta pravi čas in nekako smo pol vsak šli svojo pot, jaz pa Žigan smo tudi začela pol ful svoje stvari delati, potvati, ne se je delal zelo s tem Urban Klanom. In pokar naenkrat so se poti spet prišle nazaj in ta želja, ki je izhajala v začetka, se je nekako sama zmanifestirala oziroma je sama prišla spet na dan in smo rekli, wow, zdaj pa ta pravi čas, da to naredimo. Pak to pomeni, da vajne karijere vendarle kot individualista ne bodo obstale, a ne? Ne, jaz mislim, da zaradi tega še bo še večje. Bo še nadgradnja, ne? Kakšni so recimo plani zdajle turneje, ne? Z Alien Express je kar nekakšna uspešnica letošnjega leta, ne? Ja, pa tudi zdaj že let pa pol. Pa pol, ne? V bistvu konstantno s okolj, zdaj tudi, v bistvu se vedno bolj odpira, če sem iskren. Zdaj tudi delava na novi, se pravi Alien Express dvojki. Imava še neki tur, zdaj sem imela poletno, zdaj pa tudi jesensko, nek par tur oziroma par gostovanj še imava. Najti ti? Ja, mi pa Urban Klan še bolj zgraditi, par dogodkov imamo začrtanih zdaj v takočem letu, da gremo malo okoli po tujini. Tako pa rekli smo tudi, da bi Urban Klan se lotil ene predstave naslednje leta. Ste se prijavili na kakšen razpis? Ne.
Mogoče si svoje roke. Na svoje roke. Aha. Mogoče bo, ja, pa mislim, to bomo videli, ampak imamo tudi, ker je tudi del tega, ki se želo zelimo, želimo si stvarjati dogodke. Imamo tudi plan narediti 3 večje dogodke, seveda več manjših, ampak 3 neke večje dogodke v letu, kjer bojo pa tudi naznanjeni v kratkem. V današnji oddaji boste sami moški. Kako je z ženskami? Je tudi zmer več. Tudi je zmer več je punč, ne? Ja. Kaj začetka je bilo, recimo, ko gledaš tudi v Nemčiji, Franciji, večino je v moških, če sem iskren, v teh top kategorijah so tudi, seveda, ženske, ki so fenomenalne, ampak prevladajo moški, ampak zdaj se dogaja, da smer več tudi te stili, ki so recimo kramp, ki izhaja bolj iz neke moške, neke popreko, ja, fizične energije. Je zmer več punc, ki so v bistvu veliko boljše, kot pa večino fanto, a pa recimo imaš take punčke, ki to izvajajo, pa je tako wow. Dost lažje je pri ženskah, tako, ki rečeš moškemu, da mi zapleš nekaj, ne? Se bo hotel izkazati, pokazati, ne? Bo hotel nekaj narediti in pol že, kdaj ples že kar zgine. Ne? Pa kaj rečeš ženski punci, ne? Da mi nekaj zapleš, pa pride res pure ples. Ja. Takšne smo da, ženske. Ja, tle imate dobro predispozicijo. Ne? Ne, to kakšno žensko skrivaš v temle ruzaku? Žensko? Ne. Knjigo. Knjigo, kaj knjigo. Si nam prinesel kot tvoj predmet? Ruzak je velika, ta je vedno s tabo, ampak zdaj eden od mnogih verjetno. Ta je nov, vidim, da je čist ampak imel sem enega 12 let, je z mano. Zakaj pa niče tistega prinesel kot predmet, ker je bil pa res že tako razcveten? Ja. Res aha. Sem ga mama kregala, do konca sem ga, okay. Ne, je že stran vržen, do konca okay. Sem ga zguril. V glavnem, te rukzaki, ki grejo z mano, se posod na dogodke, vsak dan jih imam s sabo. Tudi, če grem na eno manjšo, ne vem, pijačo, z nekom vezmem to zmer s sabo. Nikoli ne veš, kaj se zgodi, lahko na koncu nekaj zaplešiš z nekom, lahko, ne vem, vse imam noter. Prespiš pri nekoma, ne, pa so noter spodem, recimo, cel, kako. Recimo, aha, okay. To, vse, zmer sem pripravljen, zobno ščetko v noter, vse imam noter. V redu, no boš kaj odprl, ali? Ena stvar, ki je pa zelo pomembna, ja. Ki imam zmer s sabo, je pa tudi tole debelo knjigo. Ja? To je pa napisal KRS-One, The Gospel of Hip-Hop. Okay. Je v bistvu neka duhovna filozofija znotri hip-hop kulture. Ne? Ne dotika se prav točen bi jo lahko dal tle, a ne k nam v knjižnico. Lahko ti povem, kje si jo lahko dobiš. No, mi boš zaupal. Je moja. Ne. Tvoja, ni tvoja. Gaspar, ti si pa danes nekako se malo okičil, a ne? Ali ne, kako, to imam skozi gora. To imaš skozi gora, ne? Kaj je to? To sem pa dobil v Braziliji od enega šamana. V bistvu si imel to krog, ki v bistvu simbolizira cikl. Cikl življenja oziroma ponavljanje je simbol cikla, kroga. To je pa zob, ki pa simbolizira prediranje, se pravi prediranje ciklo. Oziroma prediranje nekih vzorcev, nekih, spravo, da ti skozi hodaš naprej, da se ne ponavljaš, da išeš nove stvari. Ne sme biti vse na isti liniji, tako. A ne? Jaz vama želim vse dobro, najboljšo sceno, kar je možno. Hvala in uspešno. Hvala tebi. Takole, to sta bila Gašper in Nejc, po glasih pa, kot rečeno, samo Polutak Kos, ki bo napovedal prvo hip-hop konvencijo. Gremo z urbano sceno naprej v daji. Pozdravljam sama Polutka Kose, samo živjo. Zdravo. Če rečem legenda slovenskega hip-hopa, boš kaj zameril, da te postaram? No, niti ne, ker ne. To je notorno dejstvo, ne? Ti ja, pa nekako so. Gena Zaneli, ja, pa Željko Božič, pa še prej Gorišek ja. In tako. Ste orali ledino slovenskega hip-hopa? Ja, samostojni Sloveni zihar. Ne? Zihar, ne. Bilo je pa še pač predhodno z Janezom pa z pač ekipo iz Poletja v školjki v času Jugoslavije, tako da smo, ja. To se zdaj kakšni mladi gledalci niti ne bodo spomnili, čeprav to sodi vendarle v arhiv plesne zgodovine, kaj ne da? Kar se hip-hopa tiče, sigurno, a ne? Tako da sežejo neke korenine do leta 82, 83, takrat se vse skrb začeli razvijati. Sicer ne na takem nivoju, kot je to danes, pol pa v samostojni Sloveniji se je začela ta scena razvijati tam cirka 93, 94. Pa do danes, ne. Samo, kaj so recimo tiste najbolj očitne razlike med prej in zdajle? Ja,
čisto iskreno, v bistvu je zelo velika razlika, ne? Če se jaz vrnem na primer breakdance, je to level, trenutni level je tok naprej, da mi ta stari sigurno ne bi mogli tega spelati zdaj. A ne? Uh-huh. Kar se pa hip-hopa tiče, je pa v bistvu ful zanimiv, da brez teh basic osnov, ki so, pač v hip-hopu ne gre zdaj trenutno. A ne? Tako da normalno, mi ne rečemo new style, ker new style ne obstaja, dokler smo pač mi živi, rečemo pa next style. A ne? Uh-huh. Tako da, next dictionary of hip-hop. Ok, samo se vi iz vseh teh gibov, izrazov, razvoja hip-hopa, se dobro znajdete v tem? Ja, jaz se, no. Z ostale pač ne vem, jaz se, ker sem plesalec vseh urbanih stilov ali pa hip-hop stilov. Pač sem plesal break, sem plesal boogaloo, popping, hip-hop. Locking, ne? Yeah. Uh-huh. Tako da men to osebno ne predstavlja. Problem vidim pa recimo pri določenih učencih, ki so bili navajeni, ne vem, koreografij, a ne, delati, da če niso delali na freestylu, pa če mi je to mogoče zelo tuje, a ne, in rabijo kar nekaj časa, da se uprogramirajo v sam stil plesa. Uh-huh. Popravi me, dopolni me. Zdi se mi, da je nekako vse skupaj se začelo res tem, bom rekla, hip-hop, pa electric, boogie, pa breakdance. Potem je pa kar naenkrat nastal nek boom, in zdaj je še večji boom urbane scene. Je tako? Ja, je. Ampak mi, ta stari, ne, uh-huh. pač še zmeram zaprisegamo na naš stil, da je pač to original style. Ker vse urbani plesi moramo nekaj vedeti, da je to mešanica vseh stilov. Tukaj je street jazz, je hip-hop, je popping, je locking, je breaking. Tako da je redko kdo v Sloveniji, ki se z vsemi temi stvarmi ukvarja. Naprimer Nika Kluna, ne? Mija se skupaj delala na prnenih začetkih, ona je vrhunska v street jazzu. Ko recimo naprimer Nec pa Gašper, predhodnika vdaje, sta pa huda freestylerja. Ne? Freestyler pa pač pomeni, da je zelo široko gledno, vsebuje vse, kar je pač možno, plus to, da zelo veliko delajo na svojem originalnem movu, kar pomeni, na primer, Gašper pa Žigan, preko sodobnih plesov dodajata pač vse te sloge v urbano tehniko, ali kako se stil, ne vem, ples rekel. Zdaj sva da rekla včeraj, danes pa nekako pripravljaš oziroma organiziraš prvo hip-hop konvencijo v Sloveniji. A je to tako res prva? Meni se zdi, da tako ali tako imate skozi neke konvencije. Zakaj gre? Mislim, ne vem, ker me ni bilo zdaj nekaj let na tej sceni, ampak kakor sem pred spremljal, sem videl, da noben še ni zbil vseh teh ljudi skupaj. Jih je pa kar nekaj, ne? Ja, uh-huh. Jih je, pač jaz vedno pravim, vsak koreograf, vsak učitelj gleda hip-hop skozi svoje oči, a ne? V meni se zdi tako zelo fair, da slovenska populacija ljudi, ki se ukvarja s plesom, more spoznati, je pravično od vseh, kako tudi drugi, ostali gledajo na pač hip-hop ples. Zato sem se nekako odločil, po nekem principu, da bo fajn vse skup te ljudi dobiti in ja, kar lepo kaže. Bodo prišli, ne? Ja, Gašper in Nec sta nekako zagovornika druženja, odprtih vrat, vsi skupaj smo močnejši. Tudi to je nekako tvoj moto, se, a ne? Se to je slogan, ne? Ja. Slogan hip-hopa je love, peace, unity, having fun. Dodamo zdaj še foundation. Ampak se mi zdi, da dosti ljudi tega niti ne dela, a ne? Predvsem moram biti kritičen, ko gledam določena državna prvenstva naša, ko vidim, da določeni ljudje dejansko ne suportajo, ne glede na kvaliteta, ko jo imajo, pač nočejo biti del tega druženja in to je mene zmotalo. Predvsem to me je ful zmotalo letos in na podlagi državnega prvenstva sem se odločil, zdaj pa tako, fajn je, da se probamo združati, a ne? Glede na to, kakor si že prej rekla, ste mi vi podali to ime, a ne, kdorkoli pač se je že to spomnil,
sem pač vesel, da so se vsi te ljudje, ki sem jih skrb z bobno odzvali na to in upam, da bo na konvenciji tako, da bojo lahko vsi imeli možnost izpoznati vse in da se bomo dejansko začeli družiti. Ocena državnega prvenstva, zelo si se razhudil na državnem omrežju Facebook in ta stavek si rekel, ne, večina sodnikov o hip-hopu nima tri čiste. Ne. Res si bil razhuden, ne? Če sem čist iskren... Ali pa je žalostno mogoče, da rečeva, ne? Dvakrat v življenju sem bil odsoten v Sloveniji kar nekaj let in sem dejansko bil razočaran, da se stvari niso premaknile naprej. Da ne pustijo možnosti mlajšim, ki imajo drugačne vidike. Ker se mi zdi, da s tem dejansko določeni sodniki, določeni ljudje zatirajo razvoj hip-hop plesa. In kakor si že prej rekla, ne, če sem res legenda, imam pač tudi to pravico. Glede na to, da sem pionir teh zadev, se mi zdi, da z vso pravico lahko tudi kaj rečemo. Ne. Žal, ja, ampak zame se mi zdi, da so nekako, je kar težko najdeti neko pravo uravnilovko med ambicijami plesalcev, ki želijo vendarle biti prvi na svetu, prvi v državi, mogoče so tukaj krivi tudi starši, ne, in med tistimi, ki jim ples res pomeni nek užitek. Ja, jaz ne morem po domač reči srd, ne, ampak lahko sem hvaležen, da sem bil del plesne zveze, del IDO-ja. To je bil nekak začetek moje karijere, ampak jaz sem bil dosti upleten v teh časih, ki je bilo dokaj originalno vse, a ne? Takrat nismo imeli, bom rekel, ne vem, takih problemov, kakor jih vidimo zdaj, ne? Kar se tiče ambicij staršev, kar se tiče ambicij tekmovalcev, odskočna deska je vrhunska, zato, ker imamo vrhunske učitelje, vrhunske trenerje, ampak predvsem pa polagam ljudem roko na srce v tej smeri, da se probajo usmeriti. Če že plešeš, moraš imeti nek cilj. A ne? Moj cilj je bil vedno sodelovati s svetovno znanimi ljudmi. Mene to pač v preteklosti rata. Če imaš ti cilj v plesu delati, potem je to super odskočna deska, ni pa za nadaljevanje absolutno dobro. A ne? Ker konc koncu predlagam vsem, tisti, ki gledajo, tudi to oddajo in naj me poslušajo, da ne se udeležujejo čim več audicij, ne se udeležujejo čim več delavenc, ne hodijo ven, ne grejo Britain's Got Talent probati, ker se mi zdi, da bojo tam veliko več možnosti imeli. Mogoče, da živijo življenje, pravo? Ja, pravo, ja. Jaz ga živim. In skozi življenje so te vodile tudi tele tvoje prepoznavne kapice, a ne? Ja. Zakaj si nam pa ravno tole danes prinesel? Kaj je tale, nekaj posebnega? Ja, ja. Tale je v bistvu sicer malo kar dost zglancana, znucana. Ja. Tole je od v bistvu godfatherja hip-hop plesa, Buda Stretcha, ker sem ga dvakrat gostil v Sloveniji. Bil sem razočaran, da ni bilo skoraj nobenega odziva Slovencev. Večinoma ljudje so prišli iz okoliških držav. No in vsi vejo, vsi, ki me poznajo, vejo, da mi vsakič, ker nekdo pač je moj gost, mi mora nekaj pustiti. Ne? In doma mi ni še čist ratel, imam pač izid vseh teh ljudi, tako da imam kar nekaj stvari od svetovnih koreografov. Moram pa povedati, da je on delal z King of Popom, ne, Michael Jacksonom. In mi to kar nekaj pomeni. Zakaj? Zato je, ker teh kap skor ni. To je mogoče 100 kap, originalo Djenki so, ki so dobili pač svetovno prvenstvo. Ampak tvoje število kap je kar zavidljivo. Koliko jih imaš? Jaz, skoživljene, sigurno okrog 5 jurjev, 5 tažnih. 5000 kap. Še ne, še več. Na eni sami glavi. Glavi, ja. To je pa itak moj znak. Samo polutak kos. Hvala, da si bil gost. Daje pa rada plesa in želim ti odlično prvo konvencijo, ki bo... Ja. 29. septembra na gospodarskem razstavišču začnemo že zjutraj ob 9. Pridite, ne bo vam žal, predvajali zvečer, bomo predvajali po betlih tudi v živo Red Bull BC One Final, World Final, tako da pridite, če ne veste, kaj je hip-hop, dobrodošli. Peace. To je bila zadnja poletna parada plesa. Vabljeni v našo družbo in v novo sezono 8. septembra. Lep plesni živjo, do prihodnič.